Jem, da tudi drugo leto ne bom začel z igranjem košarke. Po nove leta naprej pršut bolj na tem korezu. Se ne bom zaobljubil, da bom shujšal, se bom pa zaobljubil, da sigurno ne bom še počel. Napijem, nakadim, shujšala sem. Moja zaobljuba, da bi se naučila lenariti in da bi čim več lenarila. Trudil sem vam več poslušati in manj govor. Manj zapravljala in več zaslužila. Evo, vani bom skuhala vsako jutro kafe, tudi dvija. Si pa dajem eno za obljubo, da bom več časa preživela z družino. Radio.